само завъртиш, примерно вече с мен, не. Zdaj zdrobjem odnos je čist drug, kakor sem mislila. Res je super oseba, noro pošten, dober človek. Res boljšega šefa si ne bi mogla želeti. Res so postala prijatelja. Ko en drugi oče mi je. Ja, Robi je tak poseben picajzer. Ne, fejst je fejst. Super šef. Eden redkih šefov, ki prosi vnaprej za obračune. Je pa, ja nič, fajn. Najprej sva plesala, večkrat me je pelo v Ljubljano kot študentko. V Kazini sva bila tudi skupaj. Kaj bi povedala? Z dizajnerskega vidika, če kaj naredim, kaj oblikujem za njega. Na začetku so bile to bolj večerne ure, nočne ure. Zadnje čase pa prej po mojem hod spat, ker ni več tistih mesečev ob 11. zvečer, če že spim. Drugačno vzdušje, kot sem ga poznal v plesnih vaj, ker je bilo vse ful sproščeno. Navajen sem bil tako bolj ful učitelj je učitelj, ostali smo, pač zmeri sem bil v vlogi učenca v bistvu, ne. Tokrat pa si bil tako kar nekako enakovreden, v bistvu se te vprašalo za mnenje, kaj misliš o tem, kako bomo to odplesali, tako da zame čist nepredstavljivo takrat. Jo, znam, itak. Zdaj, to sem prestala ful dolgo. Samo vprašanje, če me Robi lahko dvigne, ker jaz zdaj nimam več čarobnih 45 kil, tako da. Ne vem. Ajde, pa najde. Ajde, kaj zdaj vstanem pa grem? V 2008 sva šla pa same dva, še z eno ljubljansko ekipo. Smo šli pa tudi v Ameriko, takrat smo šli pa tako še jače. Takrat smo šli pa New York najprej, pa potlej Vegas pa LA. Takrat sem bil tudi prvič v New Yorku, ono, wow. Pa smo šli malo na, kaj že je bila, Broadway Dance Center. Tam smo malo še plesali. Sicer smo si pa tudi dosti ogledali okrog v New Yorku, vrhunsko. Pa smo šli Las Vegas, tam pač itak vemo, kva se počne, ne? In se o tem ne govori. potem še LA, tam smo pa tudi dosti plesali, v vseh teh znanih plesnih šolah. Zato smo šli potlej tudi takrat, ko smo šli še drugič, pa s celo plesno šolo našo. Smo šli tudi LA. Pa Vegas, tam sta ona dva še presenetla, uno, single ladies, no more. In pol smo šli, torej najprej smo šli v Vegas, pa smo šli potem v LA, tam pa tudi, sicer nismo tokrat toliko plesali, eni so se tega udeležili, drugi smo takrat sem malo uživali, pa si to vzeli kot en izlet. Ne, drugače pa, ja, superca pač, lej, bi bilo za ponoviti in ono prvo in ta druga varianta. Mi dve sva se na skrivaj poročila, v bistvu nobeden ni vedel in to mi je bilo, meni je bilo to super. V bistvu smo izkoristili za 10 let plesne šole. Smo šli na... Smo pelali v bistvu celotno ekipo PSNM učitelov v Ameriko. Najprej smo bili oziroma v LA-ju smo pristali, pa smo šli v Vegas. V Vegasu smo pač to naredila na skrivaj in so v bistvu šele povedala, kaj sva se poročila, tako da je bil tudi za njih šok. Čisti. In pol privat žurkica in naprej nadaljevanje, praznovanje v bistvu 10-letnice plesne šole v Los Angelesu. Pač, ko rekla bom, da delo mi je olajšano v tem pogledu, da mogoče ne rabim tukaj otroke zabavati, v smislu
ko si v dvorani, pač otroci jih itak razganja, vse bi delali in jih je težko v bistvu skoncentrirati, da plešejo. Je pa res, da pač so tukaj majhni otroci, da pač sploh mi recimo ne povejo, če jaz zaštekam, če me ne slišejo. Tudi če jih vprašam trikrat, oni me ne bojo povedali, mi bojo starši napisali SMS, da ne vem, ni delal zvok ali pa nekaj, tako da glede tega je tu pač pol pa v bistvu zelo slabo. Pa v bistvu tudi, tako da sam delaš, no, tako zelo si osamljeno se počutiš in v bistvu daješ energijo ven, se počutiš za nobenega, ampak mislim, me se smilijo te otroci, ker ne vem, tam sam nek otrok je star 5 let, pa itak ne ve točno, kaj dela, pa da me gleda v računalnik, pa še ne sliši me dobro, je malo tako. Ja, prvi v bistvu ta val, ki je prišel, nas je kar dotolko. No. V tem smislu, ker nismo bili pripravljeni, ali pa si nismo predstavljali. Ja, in sprijaznili, da bi se res to zgodilo, da nas bojo zaprli za tok časa. Zato smo pa tudi mi tečaje pač odpovedali in smo čakali, da se bo pač odprlo, ampak se je to še kar trajalo. Tako da smo potem šele konec maja ponudili Zoom treninge. Praktično udeležilo se jih je zelo malo, razen tekmovalci, ki je bil must, ne, kar je bilo tudi državno prvenstvo napovedano junija, ampak polom, no, kar se tega tiče. Potem pa zdaj septembra, ko smo pa štartali supersko sezono, res se mi zdi... Je bil dober vpis. Ja, da se je še več otrok upisalo, mogoče tudi s tem namenom, ker so starši otroke dobesedno porinili, da morajo migati, ker so spali pač vse te mesece v tej epidemiji. Ampak potem pa kar oktobra so nas zaprli, ampak nismo bili pripravljeni. Jaz sem že kakšen teden prej že vse pripravil, kako bi to izgledalo. Imeli smo neke izkušnje, ko smo že s tekmovalci v juniju delali, tako da se mi zdi, da je to kar dober stekel. Je pa res, da s temi mlajšimi otroci, torej vrtec, pop, je zelo težko delati. Yeah. Temi starejšimi se pa da, no. Je pa res vsi. Ja, veliko več truda za veliko manj efekta, ne, v resnici. Tako da. Ampak mi smo tukaj, za otroke, za tiste, ki želijo, bomo vedno.